Zdravo, živo, slavo! Bliža se poletni solstici in letos ga bomo preživeli malce drugače. Pri Rejem organiziramo namreč predavanje Alojza, posebnega našega Alojza, ki ste ga že nekajkrat videli in slišali v oddaji Klepet ob kavi. Prosili ste nas in uresničujemo to željo. Predavanje na zanimivo tematiko, pravzaprav tako osnovno, to bo prvo predavanje, osnovno predavanje Alojza Vrbenika-Vrbnika, katerega bomo potem nadgrajevali in sicer kako je zares ustvarjeno vesolje, kako je sestavljeno, kakšna je zgradba. Med drugim boste izvedeli tudi, kakšne so te snovi, kako je zgrajena galaksija, kaj je zadaj to enotno vseobsegajočo silo, ki jo različno imenujejo po različnih koncih sveta, kdo ohranja vesoljno življenje, kakšne so kode zadaj tega, kaj je tista osnovna resnica. In danes bomo vsaj malce načeli tale pogovor. V moji družbi je torej tisti, ki bo predaval torej 21. v Ljubljani. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Alojz, vaš god je tisti dan, ne? Tako je. Tako je. In Alojz, bojda pomeni vsevedni? Izhaja etimološko izhaja ime Alojz iz besede vseved. Zanimivo. Kadar se pogovarjam z vami, imam dejansko res tak občutek. Zdaj pa dajte vi meni povedati, kdaj se je dejansko vam začelo vse to, da ste začeli pridobivati informacije? A so tukaj knjige, a so to posnetki, a so to kakšni ljudje, preko katerih ste dejansko dobili te informacije? Kaj je dejansko vir? Vsak človek ima informacijo o sebi. Vsak človek. Ker mi imamo realizirano gensko osnovo in imamo akumulirano. Če bi prevedel na teološko, bi rekel telo, duh, duša. Duša je akumuliran genski zapis, ki se prenaša preko reprodukcijske verige iz roda v rod. Zato se lahko nekateri otroci recimo spomnijo svojih minulih življenj. Živimo samo enkrat. Dobro. Ampak, ker imamo pa akumuliran in realiziran genski, podedovani genski sistem, mi podedujemo to vedenje, ampak to je v nezavedni obliki. To se pravi, naše telo ima 90% nezavednega, 10% zavednega. In pravo znanje je v človeku v tem nezavednem, v duši. To se pravi, v akumuliranem brezčasnem spominu. Kako naj to ponazorim najlažje? Vi lahko psa izolirate od njegove, ne vem, bom rekel črede ali kakorkoli, od pasje klape. In pes bo znal, ne glede na tudi, a bo kdaj šišo pasi laješ, bo znal lajati, ko bo dovolj star. In isto je z nami. Ko dobimo te elektromagnetne frekvence oziroma elektromagnetno ciklično valovanje, ta akumulirano lahko živi v nas. Oživi in potem imamo mi realizirano in dušo in to sodelovanje odpre ta kanal. Se pravi, vi se niste ničesar naučili, ampak ste se samo spomnili? Ne, ničesar se jaz naučim. Jaz dobim informacijo in meni duša odgovori, kaj je v tej informaciji pravilno in kaj je napačno. Na predavanju s tematiko Odkot zares izvira zemeljsko življenje boste zaupali tudi nekaj o sami zgradbi vesolja. Bom. Vesolje ni nikoli nastalo in ne bo nikoli končalo. Nikoli. Ni začelo in ne bo nikoli. Ker je pa človek ujet v časovno-prostorsko sfero, pa misli, da vse mora imeti začetek in konec. A v bistvu je vsak konec sočasno začetek na elementarni ravni. Na življenjski je pa reprodukcijska veriga, kjer cikl osebka zamenja nov cikl. Osebka. Se pravi, nov osebek vrsta. To je napačno in veliki pok, Big Ben, tu je vse narobe. V bistvu, če vesolje ni, zdaj pa treba povedati, kako je zgradba vesolja. Vesolje barionske snovi, se pravi snov, ki seva, ki elektromagnetno valovi, je samo 4 do 5%. To je že ugotovljeno. Ne vejo pa, kaj je temna snov in kaj je temna energija. Tu pa lahko jaz pokažem, ker sem naredil model, ki obrazloži, kako je treba vesolje razumeti, kako je treba barionsko snov razumeti in kako je potrebno nebarionsko temno snov. In to bo dejansko na predavanju? To bo na predavanju vse obrazloženo. Odkot izvira življenje kot tako? Se pravi, nista bila Adam pa Eva? Življenje izvira iz življenja.
Ne more drugače biti. Ni biogeneza, ni panspermija, to se pravi, da bi meteoriti pa asteroidi prinesli organsko snov na Žemljo, ampak je tu človek naredil. Ker pa mi nimamo tehnologije, da bi lahko medsončna potovanja izvajali več tisoč let, ker mi lahko premagamo smrt. Smrt v bistvu ne moramo nikoli končan cikl, ko imate svoj življenjski cikl 70-120 let, ga ne morete ustaviti. Vi boste umrli, ampak s pomočjo matičnih celic, pa aditi, kar sveta tradicija že govori, lahko obnovite svoj življenjski cikl. In lahko živite in potem tudi potujete. Morate imeti pa energijo besedno neomejeno, ki je pa Nikola Tesla pravilno razlagal. Nikola Tesla je tudi pravilno razlagal, da gravitacije ni. Ker Nikola Tesla je vedel, da je elektromagnetni vlek pa elektromagnetni odboj. Mi ne vemo, kako se snov niti veže. Ne vemo, da se akumulirano pa realizirano veže med seboj in zato imamo šibko močno jedrsko energijo. Tu se pravi tudi naša predpostavka, kako danes v CERN-u iščejo recimo Higgsov bozon, kako naj bi snov dobila maso. Vsaka snov ima že v sebi maso in to akumulirano in realizirano vrednosti. Se pravi, barionska snov se izraža hermafroditsko, to pomeni dvospolno, se hkrati lahko izraža kot kocka krogla ali pa kot poenoteno telo. In zdaj mi znanost išče, kako recimo te subatomske delce, elektrone, protone in tu in jih razbiva. In vedno, ko ga razbije, uniči njegov vezje, ker barionska snov se lahko samo v vezu izraža kot recimo yin yang, oziroma kot akumulirano, kot realizirano. In to bom zdaj pokazal, da bi vsak razumel. Ok. Ja. Tu je poenoteno telo kocka krogla. Aha, poenoteno telo. Se pravi, kakor imamo tudi v živalskem svetu določene dvospolnike. Tako je, tu so pa polži, tu so pa že sumerci povedali. Tu so že sumerci in da bi razumeli ljudje. Recimo imate 6 polžev in potem je v tej čredi ali kakorkoli, ne vem, v tem sklopu je ena samica. In ta samica umre in potem en polž prevzame vlogo samice v tej skupini. Alojz, ali boste je to predavanje bolj primerno za znanstvenike, je primerno bolj razloženo tudi na takšen način, da bomo vsi mi, ki mogoče nismo imeli radi fizike, pa tako, da bomo razumeli. Tu je večinoma geometrija. Vsak se bo lahko impliciral sam v to vedenje, ker mu bom jaz dal podlago, da bo začel risati. In se bo preko risanja impliciral, ker bo dojel zadeve. To se pravi, moraš ti najprej razumeti in dokazati, kaj misliš. Če ne dokažeš, je to brez pomena. Potem, recimo pri Einsteinu imamo mc na kvadrat, svetlobna hitrost na kvadrat je energija. Tudi tukaj je Einstein narobe naredil. Kaj se še dogaja? Gravitacija ne pride v kvantni fiziki upoštev. Jo ne morejo določiti. To se pravi, Nikola Tesla je pravilno povedal, ni gravitacija. Ker če bi bila samo gravitacija, potem ne bi bilo tudi vremenskih prilik različnih na Zemlji, ne bi bilo hlapljenja iz vode in ne bi bilo padanja dežja. Tu se pravi, mora biti vlek in dvig. To je torej ustvaril človeka. A so bili nezemljani ali niso bili? Ne. Nezemljani so samo naselili, ciklično naseljujejo Zemljo. Mi kot civilizacija vesoljna, ne samo zemeljska, moramo dojeti, da mi naseljujemo Zemljo v ciklih, ker ima cikle samo zlivanja našo sončin 15 milijard let. Od tega je 9 milijard let mi živimo na Zemlji. Vsak cikl. Ko se konča 15, se začne takoj nov. Ker ima že matrico in našo sonče je ujet v temno snov, kot galaksija. In tu je njegovo hišje. In kot naša celica, ki se lahko deli samo na tem mestu, ravno tako se lahko sonče deli samo na enem mestu. Zato je začetka, ne konca. To je totalno narobe. Tu znanost niti ne razume enotne naravne zakonitosti. Jaz sem jo tudi napisal, bom tudi
predstavil tam in jo bo lahko vsi razumeli. Torej, niso ta slabi pa ta dobri nezemljani in zdaj, če bojo zmagali ta dobri, bomo mi preživeli, če bojo zmagali ta slabi, bomo pa ratali roboti, čipirani in ne vem kaj še vse. Vi imate v galaksiji glavne planetarne zvezde, pa imate satelitske zvezde. Naše Sonce je satelitsko, galaksija je pa galaktično telo. Največje elementarno telo v vesolju so galaksije, ki se potem združujejo v jate, mi ljudje pa v civilizacijo, v družbo. In se pravi, je totalno sistem enoten v celem vesolju, nobene razlike za ničesar. Torej, nezemljani so, ampak nimajo takega vpliva, kot mi mislimo. Sploh ga nima, vse oni nimajo, mi se moramo naučiti živeti, ker mi smo izgnani iz raja, ker smo bili izgnani našpedniki iz raja, tam velja svetost življenja. Se pravi, oni nam ne smejo pomagati? Ne, ker moramo mi priti, preobraziti se nazaj, da bomo stopili, da bomo vesoljno konkurenčna življenjsko civilizacija. Ampak določene tehnologije, recimo, pa ne obstaja geneza za njih, pa pravijo, da smo jih dejansko pobrali iz ladij in iz takih stvari. Ne, mi moramo, tu vse se mi odgovoriti, mi moramo najti vsa vprašanja, sami moramo dati odgovore, ker šele potem bomo mi pripravljeni na obisk in na teološko opis nebovzetja. Dobro. Tu je pa prostovoljno odločitev slehernika, da bo prostovoljno služil vesoljnemu življenju in ga bo sejal, prenašal iz osončja na osončje. Iz osončja na osončje? In iz galaksije, izven galaksije. Kaj še bomo lahko torej 21. na vaš god Alojza, kaj bomo lahko še izvedeli na tem predavanju? Kaj bo torej razloženo ne samo za znanstveniki, tudi za tiste, ki nimamo toliko znanja o tem? Lahko bom govoril o duši, o akumuliranem znanju, zvedeli bojo, kar bo želeli. Ok, ampak recimo, vaš način je, da dejansko akumulirate vse to znanje dejansko iz duše, ali nam boste povedali... Ne, jaz ga ne akumuliram, je že v meni in v vam, v sleherniku. Ok, nam boste povedali, na kakšen način lahko tudi sami mogoče stopimo v ta proces? S povečano elektromagnetno frekvenco, to so poznali že faraoni. Faraoni so imeli v piramidah, so imeli duhovne komore, kodar so dvigovali svoj življenjski nivo. Se pravi, sposobnost svojo fizično in psihofizično. Tu je bila, piramide so zgrajene, sem že povedal, na 120 Hz. In vi običajno do 100 Hz deluje na štelu, različne organe, ampak 100 Hz je ta najvišja. In potem vi, ko stopite v piramido, dvignete svoj nivo. Tu Osmanagić govori za bosanske piramide. Tu je resnica, ker ne vejo, da ima vsak kamen magnetne silnice. In te magnetne silnice zgrajene v piramido dajo to osnovo frekvenc. Se pravi, vse je povezano? Vse je povezano in ničesar ne morete ven vzeti in reči, a tu pa ni to. Vse je tako, kot mora biti, ker drugače ne mora biti, ker smo podvrženi tem cikličnim mejnim frekvencam, kot vsak drvo, vsaka rastlina, vsaka žival. S svojim znanjem bi lahko marsikomu, marsikateri instituciji, zavodu, kakorkoli pa že, pomagali dejansko tudi nam, vsem posameznikom kot takim. Je mogoče kdo, katerega si še posebej želite, da bi prišel na predavanje, mogoče, da se ukvarja s takimi stvarmi, pa bi mu lahko bilo to znanje koristno? Poglejte, ničesar nimam, ker nimam interesa. Jaz hočem samo znanje predati človeštvu, da ga spreme in da stopi na višji nivo. Da se začne v to smer razvoj. Danes je razvoj znanosti. Kako? Politika diktira znanosti, kaj je njen cilj. In kaj delajo znanstveniki? Znanstveniki potem delajo samo stavčne zveze, ki odgovarjajo politikom za to, da dobijo denar. Oziroma korporacije plačujejo znanstvenike, da odkrivajo neke nepomembne odkritja. Se razumemo, ki škodujejo bolj človeštvu, profitira pa samo neka korporacija. In tu je napaka. Se pravi, vsi moramo priti do znanja, da bi se potem tem krivo znanju uprli. In tu jaz hočem povedati ljudem. Ogromno je znanja, ki ga dejansko moramo slišati, ki ga moramo doživeti in začeti živeti pravzaprav. To predavanje je prvo osnovno, potem se bojo nadgrajevale stvari. Vse bomo odprli, kaj bo ljudje želeli. Celo dovolili bomo vprašanja in bomo odgovarjali na vprašanja.
Na koncu vsekakor Ja, bom dovolil. lahko tudi ljudje pridejo s svojimi teorijami. Veliko je teh takih in drugačnih teorij. Ja. Veliko ljudi tudi živi v strahu, recimo, da bodo ugrabljeni strani, ne vem, nezemljanov, da bojo na njih izvajali teste in vse take Lahko zadeve. povem, mi danes že poznamo tehnologijo dronov. Ne poznamo pa vesoljno neomejeno energijo. Kdo lahko meni zatrdi, da iz planetarnega osončja ne pride dron? S pravo tehnologijo, ki lahko spremlja letala, lahko ljudi, ampak ljudje niso noter, to je lahko robotsko vodeno. Kot mi danes drone vodimo, tako lahko se v vesolju vodi, da se pride na obisk. In žitni krogi so prej posledica dronov kot neznanih letečih predmetov. Življenje pravijo, da naj bi se začelo v morju. Ne, tu je narobe, tu se pravi abiogeneza ali pa biogeneza. Tu je totalno narobe. Življenje izhaja samo iz življenja. Vi probite, ni znanstvenika, ki bi lahko naredite lahko organsko snov, ne morete narediti pa življenja, ker nimate kode življenjske. Ker če bi življenje izhajalo iz morja, potem bi imeli, celotno življenje bi imeli eno in isto osnovo, pa je nima. So razlike med življenjem, se pravi, med vrstami so razlike, tudi vsi bi se lahko med sabo prijeli, celotno življenje bi se razvijalo. No, biblično pa vendarle je to, kar pravite, da živimo izgnani iz raja. Ja, živimo izgnani iz raja, mi smo potomci izgnanih iz raja. Kaj smo pa naredili narobe, da smo bili izgnani iz raja? Naši predniki so prekršili sveto življenja. In krščanstvo tudi narobe ponazarja zlo. Govori o kači, da je zapeljala Evo. To ni res. Kača je simbol energije. To ni res, ampak v bistvu neugoden ciklično valovanje nas lahko spremeni recimo na nivo neandertalcev, na pol živali. Imamo potem možgansko prostorino 800 mm, življenjsko dobo 35 let in tako naprej. Se pravi, mi tudi teologije ne razumemo, mi ne razumemo enotne teološke zapuščine. Ta je pa osnova vseh vir sveta, enotna osnova vseh vir sveta. In ko to uspeš dešifrirati, ti dobiš v bistvu znanje iz teologije. Ampak cerkve so to izrabile zato, da zavajajo ljudi in da bogotijo. Tu so prav cerkveni dostojanstveniki. Namesto, da bi učili ljudi živeti, jih učijo lagati. Se pravi, neke določena ogrodja teh svetopisemskih zgodb, ki jih poznamo, imajo pravo zasnovo. Imajo 100% pravo. Ampak mi jo ne znamo dešifrirati, ker je to pisano na naš psihofizični nivo. Se pravi, ko rastemo, moramo priti do stopnje, da lahko to dešifriramo. Če tega ne dešifriramo, mi smo še vedno v temi. To se pravi, mora biti ugodna frekvenca, kot drevo, sem že povedal. Po zimi spi, pomlad brsti, poleti cveti, jesen rodi in zopet pade. In isto je z nami. Samo ta naš cikl je 28 000 let. Tu je vezano pa na cikle Zemlje. In kje smo zdaj v tem ciklu? Mi smo čist pred vrhom. Povedal sem že zadnjič, preko 50 letih bomo mi prišli s tem znanjem, ko ga bom jaz povedal, naprej. V 50 letih? Preko 50 letih. Preko 50 letih. Odlično, smo torej v zelo zanimivem času. Ja, v najbolj zanimivem in najbolj pestrem. Tudi Slovenci se moramo začeti zavedati, kdo smo. Mi nimamo samozavesti, mi ne vemo, da so nas za zgodovino že oropali Homer, potem Rimljani, Germani, in so nam vzeli naše dostojanstvo in mi danes kot Slovenci nismo več samozavestni, ker ne poznamo lastne zgodovine. In tudi v tem boste mogoče? Tudi v tem bom lahko, tudi simboli. Odlično. Hvala lepa, Alojz, danes v naši družbi in torej na poletni solsticiji, 21. torej na poletni solsticiji, vabljeni na tole predavanje, kot ga še ni bilo, vsekakor predavanje, kot ga še ni bilo, torej 21. Predhodno se morate prijaviti, da si zagotovite svoje mesto. V Ljubljani se bo odvilo in že imamo potrditve različnih ljudi iz zelo različnih koncev sveta. Tako da, evo, preverite klepetobkavi.si ali pa kar 026 200 230. In naj ob tej priložnosti povem tudi, slišali ste eno informacijo o dr. Osmanagiću,
ki bo imel predavanje. Konec oktobra govoril bo ravno o piramidah, pravem namenu, in tudi gospod Alojz bo tam namenil nekaj besed. Skratka, pokličite, vprašajte, če začutite, da želite biti prisotni ob tem znanju, potem se vidimo tam. In se mi zdi bistvenega pomena, da že mi enostavno živimo na ta način kot družina, kot celica, da se pogovarjamo o vseh stvareh, ker nikoli ne vemo, kaj se zgodi.